Lep pozdrav, moje ime je Miran Peterman. Danes bi vas srce posebej lepo povabil na mojo delavnico v soboto 22. oktobra. Začuti svojo vrednost. Komu je ta delavnica namenjena? Namenjena je vsem, ki hočete več. Ki hočete več od življenja, ki hočete več sreče, več ljubezni, boljši partnerski odnos, ki čutite, da ste nekako pozabile nase ali pa pozabile, tudi moški ste zelo dobrodošli. Poglejte, karkoli, kjerkoli smo v življenju zataknjeni, je to zato, ker nam ali manjka energije ali pa nam manjka znanja in razumevanja življenja. In jaz vas razumem, vem, da obiskujete delavnice, vem, da berete članke, poslušate video in se delate na sebi. Vsem je jasno. Ampak moja želja je, da to ne bo samo neka teoretična delavnica, da bo spet samo nekaj, da dobite samo neke informacije, ampak da vam pomagam, da naredite korak naprej, da vam pomagam, da dobite drugačno perspektivo. Ker teorijo smo obdelali. Vse vas, ki ste že oziroma še niste, vas vabim, da si še enkrat ogledate moje brezplačne delavnice na spletni strani. Kako vem, da se ne cenim, začuti svojo ženstvenost. Razumete? Link vam bom poslal od spodaj. To pomeni, vse te stvari želim, da bodo priprava na delavnico. In ko prijete na delavnico, vam želim pomagati, da začnete stvari gledati z prave perspektive. Ker v življenju je tako, ko ne vidimo stvari, jih pač ne vidimo. In če nam jih nekdo pokaže, potem je lahko to odskočna deska, korak za naprej. Ravno par dni nazaj sem se pogovarjal z eno gospo in potem pravi, poglejte, imam probleme z otroci. Moj mož je zelo negativen, sploh ne zna spodbujati otroke. Ne vem, kako naj mu dopovem, da ne bo bolj pozitiven, da ne bolj spodbuja otroke in tako naprej. In potem pravim, poglejte, gospa, mož ni problem, mož je mala malca, problem ste vi. Na kaj ste pa vi tega moža pritegnila v svoje življenje? Kako pa, da ste sploh vi z njim? Seveda, mogoče na zunaj izgleda, da ste zelo pozitivna, da ste vse te stvari, kar mislite o sebi. Ampak, če vam rezultat v življenju kaže drugače, potem mora biti ključ nekje drugje. In ponavadi je stvar v tem, da teh ključev sami ne vidimo. In zato potrebujemo nekoga, ki ni vpleten, ki ima že neke izkušnje, ki je pač neke stvari že dal skozi, da nam pomaga. In to je moja želja. Tako da dejansko, plejte, teorije ne bo. Če hočete, če niste še tam, kjer želite biti, si vzemite čas in pridite na delavnico. Joj, nimam časa. Ok, ravno zato, ker nimaš časa, si moraš vzeti čas. Zakaj? Zato, ker če nimaš časa za delavnico, potem pomeni, da tudi v življenju nimaš časa zase, nimaš časa, da delaš na sebi, nimaš časa, da delaš na svoji sreči, nimaš časa, da delaš na svoji motivaciji do življenja, na svojem uživanju življenja. In kaj je bolj pomembno v življenju kot ti, kot tvoja energija? Kaj je tisto, kar lahko oziroma kar največ lahko daš svojim otrokom? Srečna, zadovoljna in izpolnjena mama. In prve korake verjamem, da lahko skupaj naredimo in potem boste videli, bo vse lažje. Tako da še enkrat, vzemite si čas, če se vam zdi, da je zelo težko organizirate, da ne veste, kako boste našli varstvo za otroke, potem ga morate najti. Okay. Če ne veste, kako boste neke druge stvari organizirali, potem odločite se in boste videli, ko boste resnično se odločile zase, se bodo stvari odprle. Želim vam en čudovit dan, začutite svojo vrednost, odločite se za sebe in se vidimo v soboto.